5, 4, 3, 2, 1, iščem! Najdu! No, zdaj kaj avto redi, smo se končno spravili temu projektu, ker delamo ta najin super video, kako mi da nastopa na avtu, avto pa na vseh možnih lokacijah, kjer ga lahko parkiramo. Še kaj me ful fajn. Jest. Fanta, ti lepo Charlie, ja. Se si zrihtala nalepke za na fotič, za na display in lahko točno obris avta, da bo na vsake lokaciji avto točno na isto mesto, da bo pol samo lokacija letela okrog, mi je pa delala akrobacija. A ste redi? Smo. Evo, da smo redi. In lokacija številka 2. Kjer lajčov? Ne, a ti dam jaz lajčov. Postavil se kar lepo ob avtocesti, da avto fiksen, pa da avto lepo mim pju, pju, divjajo. Pju, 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 pju. Hvala, minuto nazaj še ni dežval. Zdaj, ker sem se pa ustavil, pa se smo naštimali kamero, in zdaj se je pa vscal. Charlie in Tilen, naša dva. Amazing snemavca. Zaenkrat imamo koliko? 5 lokacij? 5 lokacij, manjka še nam jih samo enih 45. Tako da smo na dobre poti za prvi dan. Filip, kam si za to zapel? Ja. Offroad. Še vredno njemu na mrzinju. Ampak lokacija je pa res lepa. Give me your forever. Deveta lokacija, ja, iz fule snega, gor smo na pokluki, noru treba še makniti. To bilo na hiter. Vse ni vreden, kad delaš take stvari na takem mrazu. No, uspelo nam je v 6 urah narediti 12 različnih lokacij. Tako da kar fajn za prvi poskusni dan, zalira pa 2 dni v tujino in naredimo tam še ostala akcija. Imamo to. Kmet, no! In smo že na poti na obalo, naredimo par akcij tukaj na slovenski strani, potem pa hop na Hrvaško in cel dan iskanja zanimivih lokacij še tam. Črnikal, Koper, bolj pa počasi po obale Istre proti Puli. Evo, prva lokacija za danes, smo se kar postavili cca nad vieduktom Črnikal. Spet postopek isti, vrvi, da najdemo pravo lokacijo za kamero. Shot je nekaj tazga, da se vidi ono groje od zadi in pa vse te oblake. To se pa mi z Blažem greva in akcija. Naslednja lokacija. 5, 4, 3, 2, 1, iščem! Najdu! Fuč, ven si! Kar tako naprej. Ful peska, ful si dvigno. Prahu toliko, da ne vidim pol metra pred sebe. Pizda, naj se ni zakadil. Kaj je bolj kašel? Tu imaš lužo, ajde, drift.
Wow, kak se zakadlo. Ma dej, no! Ker smo že na koliki 14, 15 lokaciji, smo se hitro razmislili eno igrico. In sicer, mi na štri imamo kamero štriki, da prijemo na pravo mesto. In, da smo se odločili, da bo vsak zariso in da vidimo, kjer je bližje. A bo kdo stavil na to, kdaj je bližje? Stavimo, kjer je bližje, pol pa še kdo bo zmagal. Fix bom jaz zmagal. Fix. Se pravi, Filip je nedal stran. Kje imata vidva? To si ti, Blaž. Ja. To sem jaz. Pa tega? Jaz sem najbolj zmagal. To? Pa to. Yes! Ste rekel, da sem fix, jaz zmagal. Ok, zdaj pa prideš še trenutek knjižnice, da se nariš še salta iz vrha, strehe, avta, da bo tak ful lep slow motion, to treba še to popraviti, blazino dod ven, kamor se bo skakal, pa čim ono mazati. Kaj takega pa še nisem bil. Filip, si sam avto bereš. Kolikrat v življenju si že avto prav? Na roke? Ja. Ha? Ah, na roke nikoli. Tole po moje poreč. Sem se rekel, da še ga nikoli nisem bil. Vse ga nisem mogel. Ok, v Kopru se skupaj malo hitri poteka. Zdaj smo že na 7 lokaciji. Bomo tale zid izkoristili, potem se pa še na 8 promaknem še na unga. Aj, se moram pa gume promati. Veter v lase. Le, 10 lokacij smo naredili, zdaj pa mislim, da čas, da gremo nekaj pojesti. 10 nastopov, 90 sekund sicer dolgih, ampak zelo fizično napornih, v 4 ura. Ja, nekaj takih. Fajn, in zdaj le hrana. Drgači ti približen, nismo lačni, gre se samo zato, da moramo nafilati vse te stvari. Ja, s tem mislim, te stvari. Ja, te. Bolano. Je ta kolica je bila ful zanimiva, ampak... Mislim, da smo prav veliki za ta kolica. Mislim, če takle ostavimo, definitivno nihče drug ne more mimo. Peš, še peš, moš tako čez avto stopiti. No, zdaj smo ravno prišli na lokacijo pred gasilski dom, tu na Hrvaškem. In jaz stopam noter, živijo so akrobate iz Slovenije. In tudi vatrogasci takoj, poznamo mi vas. In so nas gledali na hrvaških terentih. In smo takoj zrihtali. Da lahko tukaj posnavamo. A može jedna stvar, ako nije problem? Šta? Da se mi slikamo gore na kamer. A da? Može se. Pa daj. Aj što obučaj, daš. Smup. Dobritr, evo, dan 3, ura je 5.30, mi se dobritr preštimavamo, da pičemo iz tukaj, zdokr lovimo sončno shod, ki bo čez par 11 minut, in pa še dobro lokacijo moramo najti, če ne, smo itak se zažgali stran in gremo lahko zdaj spati. Ura še 6 dni in po moja bom čez 15 minut že Filipa nosil po rokah. Ajde, 40 minut imamo za lokacijo. Zamudimo si ga, lahko sami naredimo. Letimo proti Bremanture in upamo, da bomo ulovili sončni vzhod. Kje želimo zdaj? Sunrise. Šest 20. Dve minuti nazaj je bil sončni vzhod. Po poskusih v teh različnih kempih, ne steče ni notri spustil, da naredimo eno fotko. Tako da zdaj smo se našli...
blown shots. Pravno, lej, tukaj smo, lokacija je fajn, edin un oblak. Mora iti stran, da se kje sonce vidi. Yes! Perfect landing! What a beauty! Give me your forever. Or at least just for a while, give me never ending. Or at least give me a mile, give me happiness. Or at least give me a smile, give me forever for a while. Give me forever for a while. Quit acting like a baby. Or at least less like a child, give me serenity. Or at least just peace of mind, give me closure. Or at least a phone call, give me forever for a while. Give me forever for. To je to, ne vem kaj ne rečem, 3 dneve, 41 lokacij, sonce, dež, morje, gore, mislim, da imam vse. Sneg, vse smo nabrali, točko sa tokrat ponovila, da je zelo sred noči mi že ponoviva, lej. Mene glava boli, tokrat smo jo ponovili. Ne, fajn je bilo zadač, no. Kaj bi bila pravta, bilo good? Super, super. Mislim, da že spita. Ne, se vidimo prihodnič.